preden sem prišla na te svetovne pokale, nekako nisem niti vedla, kaj lahko pričakujem. Tako da v bistvu sem se že v kvalifikacijah spraševala, če se lahko gre malo bolj počasi, da se vrstim naprej, ker se jih je samo pet, ampak na koncu je bilo v redu in sem ful zadovoljna s svojim veslanjem. Ful sem zadovoljna s tem, kar delamo, na čem se posvečamo letos in vidim, da deluje. Tako da to je samo še ena potrditev, da bomo v tej smeri nadaljevali. Na teh svetovnih pokalih sem si želela nastopiti predvsem zaradi tega, da vidim, kako lahko to čim boljše prenesem na tekmovanje, glede na to, da nisem dosti trenirala. Je finale čisto malo manjkal in tudi 200 metrov sem kar dobro odveslala, tako da sem zadovoljna. Začetek sezone, dosti jih manjka, Belorusov, Rusov ni. Nekaj punce je malo premešalo, ene so šle v četverec, ene so prišle v enojec, tako da zmeraj prihajajo mlajše, nove in jaz sem zadovoljna.